Šoja za zimsko zalogo nabira predvsem želode in izkriva utalne razpoke in druga skrivališča. Brglezu pomagajo zimo prebiti različna semena, žir in lešniki, ki jih je jeseni shranil v razpoke in špranje pod lubjem. Veverica se po zimi hrani z lešniki, kostanji, orehi, žiri in želodi, ki si jih je jeseni shranila v svoje gnezdo, v luknje in luknjice na drevju ali pa jih je zakopala. Polh pa preživi zimo v globokem zimskem spanju. V tem času se ne hrani, pač pa živi od maščobe, ki se mu je nabrala v telesu jeseni.